Ja, mož pa žena sta se skregala, ti pa ženska navada je te, ka bi se srdila, to ka bi ne gučala z njim, pa je da sam ona ne gučala, pa ne gučala, pa so to minuli dnevi, že je bil eden keden, pa nika on guči, pita, ko si kjela, ko novoga v službi, ko to, oba sta odila v službo. Te pa pride, te pa on en den se je, pa on zrihtal, pa je doma ostal. Pa je doma ostal, pa je se z omaro, vse oblačila, posteljnino, brisače, ko sta imela v omaraj, je vse v dejvo. Dejvo je v kinju, dejvo je v predsobo, dejvo je posobaj, v glavno omara je sprazno. Pride ona domov, molijo je nekaj za dela dveri odpri, koma je dveri odprla, vse je bilo bil zloženo. Ona pravi, čuješ ti, ko se ti je zmešalo, ko delaš, jo tvoj jezik iščen.